Orkestra je poseben zaradi tega, ker imamo letos goste. Marijači La Paloma iz Dobove, ki izvajajo mehiško glasbo in... Imamo z njimi nekaj skladb, katerih prirep za pihalni orkester sem napisal Jasko dirigent in moram povedati, da sem zelo ponosen in nam zelo dobro zazvenelo na tonski probi. Vamos a nazistas, porque vienen los venistas, ya vamos a poner sotistas, se nos trae de la curva, para estar a pesadillo, si la uva para soldados, para tu presa listo, para tomar todos los lados. Prvič, da kadarkoli sploh marijači igrajo s pihalnim orkestrom, nikjer nisem zasledil, da bi se takšna skladba izvajala. Postojijo skladbe s simfoničnim orkestrom in marijači, ampak pihalni orkester in marijači je pa, mislim, da enkratni doživeti. Vamos garancistas, porque venimos feministas, ya mucho que son vistas, se nos trae de la cola, para estar a pensamiento, si la uva para soldado, para mujeres a listo, para todos los niños lados. Kako bi prišlo pravzaprav do takega nekak sodelovanja, kot vidim? V orkestru imamo tri člane, ki so člani tudi marijači La Paloma, Dobova in dva naša trobentača in tubist sta z veseljem pristopila k ideji, da uresničimo skupni projekt. Slišali danes? Verjetno drugo leto na njihovem letnem koncertu. Do takrat bomo imeli malo več
časa, da napišem še kakšno skladbo več. Teh pet skladb je bilo napisanih v enem mesecu, kar je zahtevalo veliko nočnega pisanja, ker imamo po dnevi druge obveznosti. Nekako v dobovi tudi naprej živela ta mehiška glasba, mehiški melos, tudi v malo morda drugačni obliki. Verjamem, da bo, ker je to nekaj novega in s pihalnim orkestrom poustvarja takšno glasbo je posebno doživeti. Če pa rečemo še nekaj o vašem orkestru, kaj bi morda nekako letni koncert, vendarle sezona je bila lani tudi naporna za vami, morda nekaj besed? Lani je bila tekmovalna sezona, kjer smo potrdili obstoj v prvi kategoriji. Letos in v naslednjih letih bomo stremeli k tem, da to kategorijo obdržimo in seveda obdržimo ta nivo igranja, ki ga imamo. Lahkotnega značaja, kot je za tekmovanje, kar pa ne pomeni, da bo bil zelo enostavno ali preprost. Še vedno bojo morali godbeniki malo se potruditi tudi na vaja. Letos smo en zelo zanimiv koncert že naredili v Zagrebu na vabilo HGM-a, to je big benda Hrvatske glasbene mladeži, ki je renomiran big band na Hrvaškem. Smo igrali z njimi koncert, oni prvi del, mi drugi del. Naslednji koncert je tale današnji, potem imamo gostovanje Kopalna godba Izola v juliju in pa pomembno srečanje pihalnih orkestrov, mednarodno srečanje pihalnih orkestrov, ki pridejo gostje iz Hrvaške, Avstrije in Slovenije. Številka godbenikov se vrti nad 50, včasih nas je malo več, malo manj. Moram omeniti, da danes nismo kompletni, ker nekateri godbeniki igrajo z Simfoničnim orkestrom Ljubljanske akademije, so na turneji v Franciji. Kaj pa interes mladih, nekako, kar veliko jih vključujete v svoje vrste? Mladi, letos smo dobili 8 novih članov. In to so sami mladi iz nižje glasbene šole, kar je poseben doprinos k našemu orkestru in k temu bomo stremeli tudi v bodoče.
v zelo dobrem sodelovanju z glasbeno šolo, ki podpira ljubiteljsko kulturo.